Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Tiguan z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2020 in ima 25.583 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spuščni lonec v odličnem stanju, zadnje levo ter desno zmetenje oboje brez poškodb, rezervoar goriva je tudi v odličnem stanju, obe zaščiti podvozja v odličnem stanju, prednje levo zmetenje ter komponente vzmetenja brez poškodb, prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja brez poškodb, zaščita motorja je brez poškodb, prednji odbijač vozila je v odličnem stanju, prednje levo platišče tudi brez poškodb s pneumatikami, katere imajo 4,21 mm profila, pneumatike so letnik 2020, levi prak vozila brez poškodb, zadnje levo platišče brez poškodb, pneumatike so letnik 2020 in imajo 5 mm profila. Zadnji odbijač vozila je v odličnem stanju, zadnje desno platišče tudi brez poškodb, pneumatike so letnik 2020 in imajo 4,87 mm profila. Desni prak vozila v odličnem stanju ter prednje desno platišče, prav tako brez poškodb, s pneumatikami letnik 2020 in 4,45 mm profila.